TECES. Po 20 letih inovativnosti je pred nami odprto polje izzivov. Ponosno praznujemo 20 let povezovanja vsebin in ustvarjanja sinergij za zeleno, energetsko učinkovito in pametno prihodnost. Inovativna slovenska podjetja elektronske in elektroindustrije so leta 2001 skupaj z raziskovalnimi ustanovami ustanovila TECES. Rešitve, ki smo jih v prvem desetletju razvijali skupaj z raziskovalnimi institucijami, so odgovarjale na specifične potrebe elektroindustrije. Kasneje so naši raziskovalni kadri prešli v slovenska podjetja, TECES pa se je krepil kot inovacijski grozd. Vzpodbujamo skupni razvoj in raziskave, tehnološko-demonstracijske projekte in strateške verige vrednosti. Podpiramo razvoj kadrov in omogočamo dostop do državnih in mednarodnih virov sofinanciranja. Krepimo strateška razvojna partnerstva in mednarodno sodelovanje. Z večletnimi projekti smo vzpodbudili razvoj številnih trajnostnih rešitev na področju energije in okolja. Danes je TECES globalno usmerjen nosilec strateških razvojnih partnerstev in razvojnih projektov. Naši člani so podjetja prihodnosti. Naši partnerji so gonilna sila trajnostnega razvoja. V prihodnost vstopamo z zavezo za izgradnjo regionalnega ekosistema prodornih inovativnih podjetij, ki bodo kos okoljskim in gospodarskim izzivom. Spodbujamo razvoj zelenih tehnologij in energetsko učinkovitih rešitev. Kot slovenski grozd ustvarjamo sinergijo.